Predlagam, da kar ostanemo vsi na svojih mestih in nadaljujemo z slovesno, z slavnostno sejo občinskega sveta občine Grosuplje ob prazniku, delu samostojnosti in enotnosti. Spoštovani gospe občinske svetnice, svetniki, spoštovani nastopajoči, dragi gostje, člani občinske uprave, direktor, magister Dušan Hočevar,
100 let mineva letos od konca prve svetovne vojne. Tedaj je bil svet v nekakšnem prepričanju, ko se je ta vojna začela, da se da svet preurediti tudi na takšen način. So bile centralne sile, so bile sile Antante, ampak monarhije so se takrat borile za večji vpliv, gospodarski, ekonomski, ozemeljski, zraven pa na bojiščih umirali možje, ko so napredovali za centimetre. Gorje, strah, groza, spremenilo pa se ni nič. Zgodilo se je samo to, da je stara avstro-ogrska monarhija razpadla, Slovenci pa smo se takrat znašli v eni novi državi, v kraljevini Jugoslaviji kasneje. To gorje, za katerega so mislili, da se ne more ponoviti, se je ponovilo kmalu, v še hujše obliki, z drugo svetovno vojno. In spet so narodi, ljudje, tokrat v drugi svetovni vojni še veliko civilnega prebivalstva, trpelo in umiralo in Slovenci smo se spet znašli v eni drugi državi, tokrat tudi pod enim drugim režimom, ki ga tako danes že kar javno vsi označujejo kot komunistično diktaturo. Čakali smo samostojnost, želeli smo si jo in zato, ker danes praznujemo ta praznik, lahko ponosno rečemo, želeli smo si samostojnosti, bili smo narod, nismo bili država. S tem, ko smo s plebiscitom vsi soglasno rekli, sedaj pa bomo Slovenci sami na svojem, smo si s to samostojnostjo in s tistim pogumom, ki mu danes ob tem prazniku pravimo enotnost, izborili svojo državo, svojo domovino. In evropska himna, ki se oglasi ob teh naših praznikih, ni zastonj. Imamo radi svojo zdravljico, ponosni smo na svojo himno, ponosni smo na svojo zastavo, na svoj grb, bodimo ponosni tudi na evropsko himno. Evropa se je po drugi svetovni vojni nekaj naučila. Postala je demokratična zveza. Evropska unija je zveza demokratičnih narodov. Mene zelo razžalosti, ko včasih primera in pravi, zdaj smo pa Slovenci tako kot včas v Jugoslaviji. Lepo vas prosim. Zdaj smo enakopravni. V Evropskem parlamentu se govori slovenski jezik. Imamo svoje poslance, svoje interese, lahko tam zastopamo. Res pa je, da je najbrž inštitucije, ki so se vseh teh letih v Evropski uniji razvile, malo preveč zbirokratizirali. Ne? Ampak vendar jaz mislim, da Evropa, ki je zgrajena na demokratičnih vrednotah, na demokratičnem vrednostnem sistemu, bo našla pogumne voditelje in jih že imamo, kar nekaj v naši soseščini, če pogledamo države, ki pravijo, da so ponosni državljani, ne, povedaj ponosen predsednik vlade Republike Avstrije, ampak je tudi ponosen Evropejec. In Evropa se danes, jaz ne verjamem, da se sesuva v prah. Evropa se krepi. Zato, ker je zgrajena na demokratičnih vrednotah. In tudi mi se moramo tako obnašati in meni je žal, da je sedanji vladi malo tega poguma zmanjkalo. Malo tega, da bi rekli, tu smo doma, poskrbeli bomo najprej zase, potem pa seveda ponudili gostoljubje tistim, ki trpijo v vojni. Ne tisti, ki trpijo zaradi tega, ker bi radi bolje živeli. Begunci so tisti, ki trpijo v vojni.
In po mednarodnem pravu jih sprejme prva varna država. In jaz mislim, da se bodo te stvari morale urediti na takšen način. Kajti takrat, ko smo glasovali za samostojnost in enotnost, smo glasovali za svojo državo, svoje meje, svojo domovino. To je tako kot doma. Doma, ko prideš domov, ne, si doma. Potem pa seveda z veseljem sprejmeš k sebi vsakega na obisk. In občina Grosuplje želi biti ponosen sestavni del naše slovenske države. Želimo biti dober, odličen kamenček v mozaiku lepih občin, ki sestavljajo našo državo. In želimo izvajati in delati samo dobre projekte. Zato potrebujemo dobre ljudi, ki so na Gregorčičevi. Jaz sem bil prepričan, da bo sedanji predsednik vlade, ki je bil bivši župan, kar takoj zahteval od vseh koalicijskih partnerjev dvig povprečnine na 630. Pa ne gre. Ne gre. Zato govorim, ker se bomo tukaj soočili s temi vprašanji, kako narediti občino še boljšo. Tako zakonodajo potrebujemo. Samo tako, da se bomo lahko razvijali. In ni treba pogledati daleč, gremo samo čez mejo v Avstrijo, pa lahko primerjamo Slovenijo pa Avstrijo. In kar je bolj žalostno, a veste, prehitevajo nas nekdanje države komunističnega bloka. Slovaška, Češka, Poljska. Veste samo, ker so uporabili pri pisanju zakonodaje zdravo kmečko pamet, ne ideologije. Odločili so se, da bodo počrpali čim več evropskih sredstev in zakonodajo napisali na takšni način, da lahko črpajo. Mi ne potrebujemo dovolj. Mi ne potrebujemo veliko. Potrebujemo samo preproste zakone, sami pa znamo upravljati svojim prostorom, svojimi dejavnostmi in s tem bi bila naša naloga rešena. Ampak, sej veste, v občini Grosuplje smo gospodarni, smo globalni, smo gostoljubni in takšni bomo tudi naprej. Želim vam ponosno praznovanje dneva samostojnosti in enotnosti, ker sem prepričan, da se vidimo tudi jutri na županovem sprejemu. Vam bom takoj tako voščil še enkrat, ampak nič ne de. Vsem skupaj želim lepe, vesele božične praznike, mirne, v okviru tistih, ki jih imate najrajši, potem pa veselo, srečno, zadovoljno, zdravo in uspešno novo leto. Hvala lepa.
se Marku Česniku na harmoniki z glasbene šole Grosu, kjer za ta lep glasbeni nastav. Sedaj pa mislim, da nas bodo še razveselil ženski pevski zbor Disar s dvema skladbama. Vsem udeležnicam in nastopajočim se zahvaljujem za udeležbo in vas vse skupaj vabim v predvedje dvorane, da nazdravimo praznikov. Hvala lepa.